nic nemá hneď. Nemá. Vidíš, že? Ale za dobu jazyk tieko, ne? Ne, nemá. Zdaj vam bom predstavil postopek, kako naredimo solato iz testenin. Gaborono, itak. Tako da skuhamo testenine v vreli vodi. Jih takoj testenine šokiramo v mrzli vodi, da zaustavimo kuhanje. In potem lahko delamo pač karkoli. Aha, še prej moramo testenine naoliti. Ose. Z olivnem olju jih zmešamo, da se ne primajo skupaj. Se pravi, pa lahko delaš pač karkoli. Mi bomo danes naredili na tako, malo smo šli na vrt in smo vzeli papriko. Čujem, če tako mirčem. Ampak se dobro, ne? Tako, potem smo iz vrta prinesli takle por. Ga ne se seklamo. Potem lahko uporabimo tudi peteršilj, vir vitamina C. Da ne se seklamo. Potem lahko uporabimo tole. Domačo rukolo. Tele cvetke. Tako da natrgamo. To je vse iz vrta. Dobro tjede cvetke. Potem zdaj solimo po želji. Zdaj, če smo v kropu že solili, tako da solimo bolj malo. Damo poprček. Potem damo pa galgant poper, kar je v bistvu so gorčična semena. To je za solatko vrhunsko. Bučna semena za prostato.
Ups. olivno olje. Kis. Zdaj, za tisti, ko imate pa radi mogoče mačken pekoče, damo še kakšen cicaronček. Cek, zdaj moram pa to premešati, ne? Kar najdemo na vrti, ne? Spravimo vse karama. In na koncu to sam še premešam. Pa po želji dodamo še karkoli, pač po okusu. Evo, zdaj kuhane testenine lahko shranite v hladilnik, samo testenine. V hladilniku so lahko recimo 3 dni. Če pa naredite solato že, ne, in si jo pač spravite takole za v službo, za na pot, jo morate pač pojesti pa v enem dnevu, recimo. Ne. Ja, tako da si jo date za domov in imate fino malico. Tako, solata je pripravljena, potem si jo samo še servirate. Lečine testenine so zelo zdrave, ker v seboj je veliko cinka, tako da tisti, ki imate težave z erekcijo, lahko z gabaroni testeninom to pozdravite. Dobar tek. Aj, počul se slišal. Za vse tisti, ki se vam ne dvigne. Ej, če ti žena kup gabaroni testenine, lečine, ne? Bili si ti hoče nekaj povedati.